A gremo kam davč? Ja, k Denisu gremo. A veš, kjer mu? Kurmu, ko smo bila že dvakrat. Saj se spomnite Denisa Podbreznika, ki smo ga spremljali med prenovo tega Kurzhauberja. Ko ga je kupil, je bil v dokaj slabem stanju. In Denis ga je za začetek popolnoma razstavil. Potem pa del za delom sestavljal. Prekucni zaboj je v celoti obnovil. Prav tako je obnovil podvozje in zavorni sistem. Motor je k sreči bil v dokaj dobrem stanju, tako da generalno popravilo ni bilo potrebno. Ko sva ga prvič obiskala, naj je pričakal z vozno šasijo z delujočim prekucnim zabojem, a brez kabine. Spomnimo se, kaj je rekel takrat. Kupil sem ga pred letom pa pol, eno leto sem ga zdaj delo, potujem pa, da je v 5 mesecih bil kupan. Verjetno bi ga res, a se je zataknilo pri kabini. Ko smo se poslovili, ga je zapeljal v šotor, ki mu služi za delavnico. Leto in pol kasneje je bila kabina sicer že pritrjena, a obnova še vedno ni bila zaključena. Takole je razložil. Ja, zakompliciralo se je pri klepariji kabine, ker je bil kamion prevržen 2-3 krat, pa zamenjene štoke in nismo mogli pač klepariti, je to malo duže trajalo. Zdaj pa bo malo še 14 dni, ki čakam ličara, da mi naredi do konca, pol pa bo. Ni bilo. Se je tovornjak registriral šele 7 mesecev kasneje, marca 2024. Veliko časa je preteklo, da je spravil kabino v skoraj tovarniško stanje. A preden se resneje lotimo Denisovega Kurzhauberja, nekaj besed o tem modelu oziroma modelih. Po drugi svetovni vojni so pri Mercedes-Benzu izdelovali Langhauberje, katerih zasnova je segala v predvojni čas in so bili sila enostavni tovornjaki, praktično brez udobja za voznika. Ta je sedel na klopi, vrtel mehanski volan in pretikal nesinhroniziran menjalnik, poleti se je potil, pozimi pa ga je zeblo. Izdelovali so še težke Langhauberje, ki so tudi vozili pri nas. Leta 1958 so izdelali nov srednje težek tovornjak, katerega motor je segal malce v kabino. Kabina je bila bistveno bolj udobna, sedež nevzmeten, a nastavljiv, zračenje in gretje je bilo ločeno za levo in desno stran. Pri nas so bili silno priljubljeni in ta še vedno vozi po Tuhinjski dolini. Razširjeni so bili po vsem svetu in marsikje jih še vsakodnevno uporabljajo. Kurzhauberje so izdelovali tudi kot težke tovornjake. Tudi ti so bili pri nas včasih dokaj pogosti. Marsikje po svetu se njihova delovna doba še ni zaključila. No, Denisov je na novo sestavljen in lastnik v vožnji uživa.
avion ne gre več kot 70, pa še to z zelo visokimi obrati, tako da se ne da z njim voziti 70 na uro non-stop, da se pela, tako za kratki čas. Potem je zapeljal malo v gozd in pokazal, da prekucnik deluje. Vmes je odprl zadnjo stranico ter zaboj dvignil do konca. Kiper deluje, saj Denis občasno zase pripelje kakšen tovor peska. Tovornjak mora vendar živeti, pove. Nato je odpeljal in razložil, kakšne so komande. Menjalnik 5 brzin sinhroniziran, ročka za vklop kiper pumpe, ročka za vklop prvega pogona in reduktorja, obenem vse skupaj šalta in ventili za kipanje. Denis je povedal, da je bil pred obnovo ta tovornjak zadnjič registriran leta 1980. Želel si ga je zato, ker je s podobnim oče preživljal družino in Denisa je imel s sabo na vožnjo. Povedal je, da delov ni prav lahko dobiti. Luči so original, Boschove, nove, ker sem jih lahko še dobil in smo kupili nove, ker se niso dale stare popraviti. Nosilci kabine in motorja so naredili nove, ker se ne dobijo, pa smo dali narediti orodje in smo dali na novo jih vid z mojstru, ki dela z gumo. Se pravi, če bi kdo to Če kdo rabi orodje, ga lahko mu dam, posodim, da si naredi, če bo delo kaj takega. Skup si taki model. Stopnice za vhod v kabino smo pa naročili v Braziliji, ker še jih tam izdelujejo, ker še tam taki kamioni so vredni uporabe vsak dan. Najtežje je našel zvezdo na motornem pokrovu. Poslal mu jo je bivši prevoznik z Nizozemske. Pokazal je še, kako deluje klimatska naprava. Na gas. Potem pa sem na vrsto prišel jaz. Je kar šlo, ne? Ja, ročna je pa moška, ne? Tako mora biti. Tako pa kuplo ga nič ne potrese. Ja, saj je cela zgodba bila poleg nje, ker ni več potisne plošče, več ne dobiš. Ni je mogoče dobiti, nismo mogli dobiti, smo jo poravnali, pa naštelali, pa... In sem naredil krog, ter pri tem nepopisno užival. Vse deluje kot namazano, bolje verjetno ne bi moglo biti. To je nepotrebno, tole, ko sem dal vmesen gas, ampak se fajn čuje, če drugega ne. Krog je bil po mojem mnenju čisto prekratek in počasi je prišel čas za slovo. Veliko veselja v kabini tvojega restauriranega Kurzhauberja, Denis. In naj dobro laufa.